Še enkrat dober večer. Pa spoznajmo ekipo filma, oblikovalec zvoka Julij Zornik. DI producent Zoran Mihajlovič. Montažer Juri Moškon. Direktor filma Matija Kozamernik. Scenografinja Neža Zinajč. Asistentka režije Irena Gatej. Producent Daniel Hočevar. Pa igralke in igralci Mojca Fatur. Damjana Černe. Juri Drevenšek. Pa prvi dami filma, igralka in koscenaristka Urša Menard in pa igralka Liza Marijina. Kostumografinja Katja Hrobat. In pa scenarist in režiser Damjan Kozole. Naj vas še enkrat povabim, da se tudi vi, mogoče z dvigom roke. Joj, Mojca Gorogranc, joj. Oblikovalka maske Mojca Gorogranc Petruševska. Mojca. Torej, sem vas povabila, da tudi vi kakšno rečete, vprašate, pripomnite. Mogoče najprej seveda vprašanja za režiserja in scenarista filma. Damjan, tamle dobiš mikrofon. Mogoče, če začnemo pri najširšem, pri lokacijah filma. Kako to, a ste že od štarta razmišljali o Ljubljani in Izoli, ampak ne takih Ljubljani in Izoli, kot jih poznamo iz tudi filmov in razglednic, ampak nekako iz te periferije Slovenije, periferije, ki je Izola in periferije, ki je tudi Ljubljana. Je bilo že v štartu ta prizorišča, te dve prizorišči, ali kako si prišel do teh dveh lokacij? Najprej, dobro večer sem skupaj in hvala, da ste prišli. Ideja je bila od samega začetka, da jaz sem eden od teh iz periferije in ker sem že toliko filmov posnel v Krškem, se rekel, da mogoče pa res čas, da gremo pa mogoče na kakšen drug konc. Ne? Tako da Ljubljana, v Ljubljani živim, Ljubljano poznam in Izola je bila pa morsko mesto, ki pa je v bistvu industrijsko mesto, sama ga tudi dobro poznaš, ker tam delata festival. Skratka, bil mi je zanimiv v tem nekem likovnem smislu in v dramaturškem smislu mi je bilo pa zanimivo ti prihodi in odhodi. To je nekaj, kar sem sam doživljal in se mi zdi, da je nekaj tako zelo nekaj posebenega, kar tisti, ki se iz Ljubljane doma ne poznajo tega občutka, prideti pa oditi iz Ljubljane. Slovenija je ena taka dežela konstantnih migracij. Mislim, večina smo prišli od nekje, ne? Zdaj, kam bomo šli, ne vem, ampak prišli pa smo, ja.
Mogoče pa potem to, kar sem načela pred filmom, tvoj glavni junakini si od štarta tudi razmišljal, da bi bili ženski. Glede na to, da gre za probleme v komunikaciji, bi merno bila tudi moška, ne? Ja, lahko bi bila. Mislim, pol sestra je bila tudi v začetku. No, to so bile nekaj izhodišča, so bila. Zdi se mi, da živimo v nekem času, ko se vse sesuva in ko ideja je bila, da probamo sestaviti vsaj tisto, kar se da, tudi neke porušene družine, mislim, da vsaj te odnose poskušamo sestavljati, če že ne moramo kaj boljšega v družbi narediti, kar očitno na žalost ne gre. Ne. Tako da je, nekako so bila ta izhodišča, da sta dve pol sestri, mogoče ravno zaradi tega, ker, mislim, na začetku si omenila, ne, da so moji liki večinoma ženski, mogoče ravno zaradi tega, ker jaz nisem, pravzaprav se velike izbire nimaš, ne, ali so moške, ali so pa ženske. In, mislim, je še kaj umestno, ampak generalno, mislim, če malo poenostavim. Predvsej filmov sem delal na začetku, rezervni deli in nazaj so večinoma bili moški liki, zadnje čase so ženski. Tako da to so bile neka izhodišča, Izola, Ljubljana in te dve pol sestre. Mogoče, da gremo kar na tvoj cast, kako imenitno vod film, kako si potem izbral glavni igravki? Ja, Liza je bila na prvem castingu, to je bilo neko jutro, prišla je, se mi zdi, precej zaspana. In običajno, mislim, zmeri igravci na casting pridejo zelo, zelo zainteresirani, ker je priložnosti mal in je logično, da vidijo neko priložnost. Liza je prišla dost nezainteresirana in že to mi je bilo dost zanimiv od samega začetka. Tako da Lizo sem imel, ne. Problem je pa bil, mislim, pol kasneje sem nekako si razjasnil, v čem je pravzaprav sem videl problem, da nisem mogel zasesti Irene, ne. Imel sem par igrav, ki jih cenim, smo jih povabili na casting. Urša je bila takrat asistentka režije. In ona mi je v bistvu pomagala, da sva to delala in v enem momentu sem prišel do tega, da več nimam, mislim, da nimam več variante, koga še poklicati. In sem bil res precej že v eni taki obupani situaciji in sem moji ženi Zori razlagal o tem in sem rekel, da niti več ne vem, niti kako zgleda, kako naj bi zgledal ta lik Irene. In je tako zelo prostodušno rekla, meni se zdi, da bi moral zgledati tako, kot Urša približno, ne. In pol sem naslednji dan, ali ne vem, ali pa čez dva dni, ji to predlagal. Valjda, da je bila precej v šoku. In v bistvu bilo, ja, res je bilo to, da smo pol, ko smo delali casting, mislim, ko smo delali probno snemanje, ko sem jim predlagal in je rekla, da v redu, če si hočeš uničiti kariero, pa deva probati. Je res naredil, potrudila se in naredila vse za to, da ne bi bila zbrana, ne. In zdaj, če se vrnem nazaj na izhodišče tvojega vprašanja, takrat sem pravzaprav razumel, da sem iskal nekoga, ki bi igral to vlogo, ki si ne želi igrati te vloge. Ker je v bistvu ta lik Irene toliko nekako ponotranjen, se mi zdi, da igra tako z nekimi minimalnimi sredstvi, da se vsaka neka ambicija igralska bi bila pretirana. Ne? In to je bilo tisto, kar je pravzaprav na nek način odločilo. Mislim, da je bila precej nesrečna, ker se mi to rekel, ampak pol v enem momentu se je sprijaznila. Še posebej, ko smo prepeljali potem Ireno, ne, je vedela, da več ne bo asistentka, ker je prišla nova asistentka in potem smo se resno lotili vaj. To je to. No pa izhodišče za vprašanje za Uršo. Urša, kako si se pa ti spopadla s to vlogo? Glede na to, da si tudi ko scenaristka, a ste v bistvu še potem, ko si že vedela, da igraš Ireno, ste še kaj scenarija pisali ali... Mislim, predvsem, a smo kakšne ful velike spremembe delali, mislim, da ne razen, da smo krajšali celo zadevo, ampak ja, so bili pa v dialogih, pa znotraj nekih scen so normalno bile še spremembe. Kako sem se spopadla, to si me vprašala. Ma ne vem, najprej mi je bilo grozen, zato ker ne vem, nisem nekak si predstavljala, da bi sploh lahko to počela nikoli v življenju, niti se nisem želela zares. Ampak se mi zdi, da res vedno režiserji, vedno nas zanimajo ljudje, ki malo nočijo, pa da smo mi pol tisti, ki jih prepričamo, da grejo pred kamero, tako da malo razumem to tendenco. Pa sem nekako si razložila, da se mogoče pa čisto v redu, če bom zgledala taka prestrašena, pa ne sigurna, da je to itak lik, pa da bo to ok, šlo v koncept.
Pa nekako sem vedela, da je tudi Damjan zelo pozoren na igralce, pa da bo že poskrbel, da neke prav grozljive sramote ne bo, oziroma da mi bo povedal, no, če se, pa mi tudi je na snemanju, če sem kdaj res falila totalno. Tako da sem se pol nekako sprijaznila s tem. Mi je bilo pa na snemanju težko, v bistvu, ker, mislim, ne, bilo mi je super pol proti koncu, pa bi lahko, če bi še enkrat pol cel film posnel, bi mi bilo v redu, no. Ampak težko mi je bilo se predstaviti iz te vloge režiserke v neko čist nasprot, to je v bistvu diametralno nasproten poklic po eni strani. Moraš imeti zelo tak nek ozek pogled, pa se fokusirati res na eno stvar. Jaz sem pa hotela statiste režirati zadi, pa sem se morala zadrževati. Tako da ja, no, je bil tak izziv. Prav to, da si verjetno kot režiser predstavljaš celo mašinerijo filma, ki zdajle deluje okoli tebe, ki pa moraš samo nekam pogledati. Pa verjetno pol ni to tako lahko. Ja, sej to, ja. Pa pol, ki vidiš, da, nekak, da ima nekdo drug kontrolo, no, da, sem, da ni prav, da jo imaš ti, pa moraš to malo prepustiti, ne? Pa se neha to kvar, ker mene je ful zanimalo, zdaj, kaki bojo rekviziti čez 3 dni, no, sej to pa, ne vem, bedarije čiste. Tako da ja, no, sem rabila ene 2 tedna po moje, da sem začela razmišljati samo o tem, o čemer sem morala razmišljati. Se mi zdi, da se vidi, da sem pol malo boljša proti koncu filma, ker smo probali malo bolj po vrsti snemati, da sem na začetku malo lesena še. Mogoče vprašanje za Lizo, ki je glih istočnica, spet ste snemali, kako ste vadili, pa kako ste snemali? Ste snemali relativno po vrsti, da se je stopnjeval ta oziroma mehčal na nek način? Vajen odnos? Relativno po vrsti smo snemali, ja, pokor se je dalo, ne? Ja. Kako ste pa vadali? Ste veliko dialoge vadili že prej, pa predvsem ta dialekt? Kako ste to pa... Smo kar veliko vadili, bi rekla. Mislim, jaz v bistvu še nisem za nobeno snemanje toliko vadila. Zdaj, kar se tiče dialogov, nam je tudi Mojca pomagala, ne? In pol še naša Maja, ne? To smo imeli posnet v bistvu, no, pustimo vse, ki so sodelovali pri tem, ampak ja, veliko smo vadili dialekt in vse skupaj, ja. Kaj pa vajen odnos, a vidve ste se že prej poznali? Ne, mislim, mogoče na vides, ne. Tako da ste zakorakali druga proti drugi v tem filmu, ja. Kot v filmu. Tako nekako, ja. Verjetno z večjo simpatijo, v resničnem življenju. Ja, ja. A kaj pa zdaj Mojca Gorogranc maskerka, ki sem tako pri navajanju pozabila, najte pa me resno zanima, maska, ne, zgleda izjemno naturalistična, ampak hkrati sta pa obe izjemno lepe v tem svojem nekem razšvendranstvu. Kaj ste delali? Jaz sem danes prvič videla film in sem ful zadovoljna in ful ponosna, da sem delala ta film. S Damjanom smo koliko, eno leto skor, ne? Ja, se pogovarjali, pa sploh Lizo postopno, mislim, da 3-krat, 4-krat smo jo strigli, da smo prišli do, pa modrice smo imeli, po mojem, enih 20 prob, pa tatuje, 25 prob. Ker Irena si pa itak sama lakira nohte, ves čas. Ja, ampak ne vem, recimo, ko ima ena nalakirane nohte, ima druga malo krušene, ne vem, koliko je kdo to videl. V glavnem, veliko smo delali na maski. Hvala, Damjan. Hvala tebi. Damjan z Miladinom Čolakovičem sta ustvarila res eno dobro klaustrofobično atmosfero, spet zoprno klaustrofobično, pa hkrati spet je nek, zdaj bom tako banalno rekla, en žarek ene topline. No, kako ste se odločili snemati stanovanje? Ja, zdaj, v samem scenariju, mislim, izhodišče je seveda, da sta ona dve v tako mehnem stanovanju, da to stanovanje pritiska na njih dveh in da, če bi one dve imela vsaka svojo sobo, bi bilo to veliko lažje, ne, in pravzaprav verjetno ne bi bilo tega filma. Tako da izhodišče je bilo tle in zdaj, v začetku je bila ideja produkcije, da bi to morali zgraditi v ateljeju. Jaz sem skozi imel občutek, da to ne bo funkcioniralo, da bo to enostavno lažno delovalo. Tako da smo najdli eno stanovanje v Šiški, ki se mi je zdelo idealno,
tako mehno je bilo, da nismo mogli niti ekipa biti noter, noter sta bila v stanovanju, ko smo snemali res samo Neža in Irena oziroma Urša in Liza in kamera. Mi smo pa dejansko kot nek Big Brother bili v enem sosednjem stanovanju in to nadzorovali. Hotel sem, da ima to stanovanje na nek način to neko praznino, da je to neko stanovanje, iz katerega bi čim prej rad šel v resnici ven in da je ta stanovanje nek lik pravzaprav v filmu, da je to tretja oseba, ki je tle nekje med njima. Potem smo najdeli, scenografija najdela to sjajno stanovanje, res da so točno, mislim, da dva dni pred začetkom snemanja začeli plinovod ali kaj že toplovod pod blokom dol menjati in so celo snemanje menjali. Tako da smo imeli velike težave okrog tega in morali prekinjati snemanja. Ampak vse je posneto pač na realnih lokacijah, moji filmi so več ali manj vsi na realnih lokacijah, ker enostavno tudi, kadar je dobro v ateljeju narejeno, mene ne prepričano. Jaz moram biti, kako bi rekel, tisto, kar posnamem, moram sam verjeti v to in pol se mi zdi, da je upanje, da bo še kdo drug verjel v to. No. Če sam ne verjamem, pol se bojim, da ne bi noben verjel. No. Mogoče za Nežo vprašanje, pa tudi za vodjo snemanja Jojota, direktorja filma, pardon, Joj, sorry. Kako v te realnosti, ki jo opisuje tudi film Airbnb, sploh najdeš neko lokacijo, koliko časa ste morali imeti to lokacijo, da ste posneli, da ste najprej pripravili, potem zrušili? Zelo težko. Zelo težko je najdeti stanovanje, zelo težko se je zmeniti, ampak če imaš Jojota zraven, pa je to lažje. Ampak dejansko ta lokacija ima tudi vse te poglede ven in tako. Ta lokacija je realna. Čestitke potem. Vsem pa, ko ste vstopali v prostor, a je zgledal tudi tako depresivno, čeprav jaz taka stravanja poznam. Tako da... Ne, zgleda drugače, ampak zdaj zgleda pa tako, kot na filmu. A je Juri Drevenšek še tukaj? Ja. Mogoče eno vprašanje še zate. Ti prineseš, mislim, v bistvu procentualno niti ne toliko velike agresije v film, ker je že dosti tudi brez tebe, ampak prineseš to fizično agresijo, ampak tvoj lik vsejedno ni en tak prostaški, mislim, je relativno prostaški, ampak ni ta na prvo žogo težak agresivca, ampak je ta čustveni izsiljevalc. Ne? A si tak bil že v štartu v scenariju ali kako ste delali to? Ja, mislim, da je bil že Brane od začetka pisan, ja, ko sem ga prvič prebral s neko to linijo začutil. Pa se mi je pa pač v sodelovanju z Damenom zdelo ful fajn, da to zasledujeva. Ja. Pa sva šla. Sam je pri teh negativcih je vedno boljše, to je bolj zabavno igrati kot pozitivce. Ne. Mislim, mi smo vsi v življenju skozi prijazni pa nasmejani, pa hočemo ugajati nekaj, ne. Tam pa pač spustiš ven, pač, ne, pa se zabavaš, tako da ja, iz tega, mislim. Kako pa pravzaprav še moje zadnje vprašanje za vse scenariste in režiserje in igralce, ta humor, ki je v filmu, ne? A je on bil tudi nastavljen že v scenariju ali je prišel ven iz teh burnih dialoških scen iz stika igralcev? A ste mislili, da bo tako smešen tudi film na momente, na tak temen način? Meni je bil smešen že, ko sem ga brala, no. Tako da mislim, da je bilo nastavljeno. Si najemljem zaslug, no, da imam tako duhovit lik. Ja, v bistvu je bila nekakšna ideja, je bila, da bi film bil tudi malo duhovit. Je pa pol bila ena omejitev, namreč pol, ko smo začeli resno vaditi s filmom in to, kar je prej Liza malo omenila, je v enem trenutku bilo treba cel ta dialog spraviti v primorski dialekt. Ne. In tle je bila najprej Mojca, mislim, da je celo Klemen zraven pomagal, ne, in potem Maja. In ko so imele to v slušalka, ko so se navadile na ta ritem, je bilo težko karkoli spreminjati. Ne? Tako da film zgleda zelo, bi rekel, enostaven, upam, da tudi zelo tak realen, kot da se pogovarjata tako malo usput, ampak v resnici je bilo čisto vse, praktično mislim, da ne vem, če je bilo par besed zamenjanih na snemanju, vse ostalo je tako, kot je bilo v scenariju napisano. Ne? Zelo tako striktno smo se držali vsega. Oziroma, tudi igralke so nekako želele in ustrajale na tem, ker so se tako navadile na melodijo teksta, ki je bil že posnet,
glasovno, ne? Da, da smo se tega držali. A, Dane, koliko dni ste pa snemali, pa v bistvu me zanima glede na to, da je precej mehna ekipa ljudi, ki so bili na snemanju, vsej potem je velika seveda še postprodukcija, ampak je to bil za tebe low budget film, a v Sloveniji v resnici vse filme posnamete low budget, kako se ti je zdel ta v odnosu na druge? Je, film ni čist low budget, ne? To definitivno ne, denarja pa tudi ni bilo zelo velik, ne? Tako da, kaj ne rečem, mislim. Tak producent. Stvar je pa seveda bila, jasno, samo snemanje, pa jaz dejansko tja niti nisem hodil, zato ker itak bi hodil kvečemu po glavah še koga drugega, ki so bili tam bolj pomembni in potrebni kot men, od mene. Je pač potekalo zelo limitirano, ker tako kot je Damjan rekel, to je bilo eno majhno stanovanje, čez hodnik je bilo drugo stanovanje, kjer je bila režija, en štuk niže, ne, ali kje Mojca ste bili vi z masko, ali više, pardon, in ostala ekipa je bila dol, en iz organizacije snemanja je handlov fante dol, ki so delali toplovod, pa so delali pauze, en je bil gor, jojo, vse to si ti pa Primo ste imela to čez, v glavnem, Ni bilo velike ekipe, zato ker je že ni mogli biti. Ne. In tudi Nikol, v bistvu, pa še posebej Damjan, noče, režiseri ponovati, noče imeti ljudi, ki posedajo, vse veš sama, ne, ki posedajo po setu, pa ne delajo nič. Ne. Tako da, pa Irena je bila tukaj tista, ki je skrbela za red. Ne. Tako da, jaz kaj tazga, v pozitivnem smislu, kot je bilo tisto pismo en dan pred snemanjem, kaj se na setu ne dela, še nisem videl in to je ena taka zelo lepa, pa zelo zabavna pisarija bila, no, tako da. Mogoče kakšno vprašanje iz občinstva ali pa kakšno mnenje, misel? Boste mogoče bi vi še kaj dodali, kdo od vas? Jaz bi se sam izkoristil to priložnost, zahvalim celi ekipi, še posebej Danetu Hočevarju, ki, s katerim delava res že 32 let skupaj, kar je res neverjetno, da zdrživa tok časa en z drugim. In glavnima igravkama, seveda, ker smo šli res čez en dolg proces, to je bilo skoraj eno leto teh priprav, vaj, v kinoteki pri vas, kjer ste nam dali prostore bodočega muzeja, tako da smo tam, ki so bili pravzaprav zelo podobni temu, kar je zdaj v filmu, ker je bilo vidko prazno, bele stene in na nek način so pravzaprav ravno te prostori v kinoteki se mi zdi, da vplivali in malo definirali to estetiko, ki je potem v filmu tudi nastala. Tako da hvala sjajni ekipi, res je bilo super delati z njimi. Nobenega ni bilo, ki bi posedal, ker nas je bilo res premali in vsi smo neki pač morali delati, hočeš, nočeš. Ja, hvala pa ekipi za ta res čudovit in izjemen film. Hvala. Če vi nimate nobenega vprašanja, bi vas povabila v preddverje, kjer lahko pa ob kozarčku in prigrizku kakšno vprašanje postavite iz oči v oči komu od ekipe. Hvala.